Dobrodošli na kanalu Slovenija v objemu narave. Danes vas vabiva, da se nama pridružite na pohodniški poti na Črnoprst. Svojo današnjo pot pa pričenjava na železniški postaji v Podbrdu. Od tu naprej pa se usmeriva proti naselju Trtnik, od tam naprej pa pot nadaljujeva na Kalarsko sedlo, iz Kalarskega sedla pa se bova povzpela na Črnoprst, iz Črne prsti se bova spustila na Orožnovo kočo za Liscem in nato nadaljevala proti Bohinjski Bistrici. Na železniški postaji v Bohinjski Bistrici pa bova današnjo pot tudi zaključila. Evo, Črna prst, 2 ure 50. Gremo pa kar tle gor. No, kje sva? Gremo proti Trtniku, ki leži na 627 nadmorske višine. Pitna voda. Dobar dan. Dobar dan. To pod mano pa je vas Trtnik. Tale začetek je pa kar strm. Na poti tudi po poti Julijane. To je ena od etap. Etap Julijane. Ena od etap. Grahovo, en košček poti po istem kot za Črnoprst. Ok. Pa nadaljujeva po tej. Greva na vrh. Ma sem prvič, že veš, letos. Nisem še obdelana. Sva na Kalarskem sedlu, tu je razcep, mi da bo šla desno, še 2 ure 15 in sva na vrhu. Kaj si našla? Gozdne sadeže. Gozdne sadeže. So malo suhi, suhe ima. A so za pojesti? No so, ja. Daj, da vidim, če je dober. Njam, njam. Njam, njam. Bo? Super. Pogled na Podbrdo. Ta rastlina pa je alpska možina, imenovana tudi kraljica Alp.
prihajajo na sedlo Suha, 1760 metrov, za pot do sem pa so potrebovala 2 uri in 41 minut ter prehodila 6 km pa 500 metrov. No, Lara, kaj gledava tamle na desni dol? Pod nami Ja, to Bohinjsko jezero. Bohinjsko jezero. Ja, krasno se vidi. Ja, res je. Tudi Triglav Tako je. se zelo lepo vidi, lej, zdaj ga bo malo meglic. Oblaki ga bomo malo zakrili, malo se meglice pojejo. Gori, Je pa megli, pa je koča na črni prsti. tako, Jelinčičeva koča na črni. na črni prsti. No, prej se je malo boljš videla, zdaj je pa malo zakril. Ja, tudi ko pride Vreme je malo na špag, bi ti rekla, a ne? na špagi, ma bo. Na špagi, ok, naj bo. Greva naprej. Pogled na sedlo čez Suho, 1760 metrov, ter Rušni vrh, 1786 metrov. No, sedaj se pa malo bolje vidi črna prst. Meglice so se razkadile. Še enkrat pogled proti Bohinjskemu jezeru. Za vsak slučaj, če nam ga spet zakrije megla. Kam pa kam? Na vrh? Na vrh. Ja, še malo. Še 5 minut. Ravno ko prihajamo mi do gor, je popolnoma v megli koča. Planinski dom Zorka Jelinčiča. Kaj praviš? Se lepo vidi Bohinjsko jezero. A se? Ja, No, prav prekrasno. da vidimo, če se res. Ja, lej. Ja, pa se res. Dobrodošli na Črni prsti, 1844 metrov. Na vrh prideva po 3 urah in 10 minutah ter prehojenih 7 km in 250 metrih. Nabralo pa se je tudi 1412 višinskih metrov. Pogled na Bohinjsko jezero, Ribčev las in Stara Fužina. Pogled na Julijske Alpe, sredi katerih kraljuje naša najvišja gora Triglav. Poglejte si ta fantastični spektakel narave, prav dih jemajoče je. Pogled na Črno goro, 1605 metrov, planino pod Liscem, kjer je tudi Orožnova koča, ter vrh Lisec, 1653 metrov. Pogled na Bohinjsko Bistrico, tu bova pa današnjo pot tudi zaključila. No, sedaj so se stopila s Črne brsti, vračala se bova pa v Bohinjsko Bistrico. Mimo Orožnove koče, ja, tako. Markirana je 2:30 ur. Tako, no, pa kar gas pod noge.
da vse pazi. Veš kaj, se moram pa sleči. A ti vroče rada? Sem rekel, da si se preveč oblekla. A bo striptiz? Vetro pa. Ja, razgledov pa danes res ni takih. Čeprav napoved je bila lepa, ampak so se konkretno zlagali. Še en pogled proti Liscu, za Triglavom v ozadju. Ola, ja, kje pa so? Črne prsti v Dolinco, V Dolinco. na vlak, v Bohinjsko Bistrico. Spod Brda, čez Črno prst. Pod Brda, Črna prst, Orožnova koča pod Liscem, Bohinjska Bistrica. Še en pogled na Lisec z te strani. Sedaj pa prihajava na planino pod Liscem, kjer stoji Orožnova koča. Dobrodošli pri Orožnovi koči na planini za Liscem. Še en pogled na Črno prst iz Orožnove koče. No, če je tej tabli za verjeti, pa tole pustil nekdanji bohinjski ledenik. Pot po sledi ledenika. Zanimivo. Lara, kaj pa delaš, a se paseš? Pasam. Po malinah? Ej. So malince? Malince so, ja. Njami, njami. Njami. Za zaključek današnjega dne pa še na čisto kratka analiza. Prehodila so 16 km in 500 metrov ter naredila 1412 višinskih metrov. To pot pa so opravila v 7 urah in 36 minutah. Če vam je bil današnji video všeč, ga lajkajte, za še več podobnih vsebin pa se naročite na kanal Slovenija v objemu narave.